Naša naloga je, da narišemo vektorje in imamo dva primera seštevanja vektorjev. Tako da dajmo pogledati kar prvi primer. Vektorju BC moramo prišteti vektor CA. Najprej dajmo označiti vektor BC. Spravim takole z rdečo, bomo označil vektor BC. Prav tole je vektor BC. Samo naštimo malo debelejše pisalo. Takole. Potem pa vektor CA je pa vektor, ki poteka od oglišča C do oglišča A. Ampak moramo biti pozorni, CA je vektor, se pravi takole. No in zdaj imamo več možnosti. Kaj bomo zdaj naredili? Zdaj moramo začetno točko vektorja CA moramo prestaviti v končno točko vektorja BC in mi vidimo, da se to že dogaja. Tako da, če seštejemo zdaj te dva vektorja, dobimo nov vektor, ki gre od začetne točke vektorja BC v končno točko vektorja CA. Se pravi, bo vektor BA kar ta vektor seštevka. Se pravi, BC vektor plus CA vektor je kar enako vektorju BA. Poglejmo drugi primer. Imamo vektor AB in temu vektorju prištejemo vektor AC. No in da ne bo zdaj tukaj prevelike zmede, bom jaz zdaj tole zbrisil, pa bomo šli na novo. Takole zdaj imamo od začetka. Dajmo najprej označiti vektor AB. Se pravi, to je vektor, ki poteka od oglišča A do oglišča B. Tole je naš vektor AB. No in temu vektorju bomo zdaj prišteli vektor AC. To je pa vektor, ki poteka od oglišča A v oglišče C. Oziroma to je tudi diagonala tega našega paralelograma. Spravo to je pa AC. No in kako zdaj to seštejemo? Vektor AC, njegovo začetno točko, bomo premaknili v končno točko vektorja AB. Se pravi, tega se najlažje lotimo tako, da narišemo eno usporednico, ki gre skozi oglišče B in ta usporednica je jasno usporedna. Če bi zdaj tole na oko lahko lepo usporedno narisil temu vektorju. No in mi bomo zdaj ta vektor bomo usporedno premaknili. To točko zdaj premaknem sem in ta vektor usporedno premaknem. To je zdaj AC. In kaj mi preostane? Preostane mi to, da začetno točko vektorja AB povežem s končno točko vektorja AC. No in dobim nek nov vektor, to pa je vektor AB plus vektor AC.